Na Frankolovem bodo gradili nov vrtec. Z novima krožiščema večja prometna varnost v Rogaški Slatini. Velenje ima novo fotomonografijo. Dobra igra v Škofji Loki, odlična popotnica pred potjo v Barcelono. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Spremljate dogodke dneva na televiziji Celje. Na Frankolovem so podpisali pogodbi za izgradnjo novega vrtca. Tega v kraju nujno potrebujejo, saj so obstoječi prostori neprimerni, prav tako pa vrtec trenutno ne more sprejeti vseh otrok. Gre za eno največjih naložb občine v zadnjih letih, saj bo skupaj z opremo stalo okoli 2,8 milijona evrov. Izvajalec gradbenih del bo podjetje Oder, ureditev okolice pa so zaupali podjetju Peor. Gradnja novega vrtca na Frankolovem je bila v načrtih občine Vojnik že vrsto let, a je bilo potrebno počakati, da se za namen gradnje zagotovijo tudi vsa potrebna finančna sredstva in rešijo nekatere težave, na katere so pri pripravi na projekt naleteli. Prvo je seveda, da je prostor, na katerem se gradi, bilo treba odkupiti. Tu smo še nekako kar prišli skozi. Potem smo trčili na težave, kot je prestavitev daljnovoda, kot je ureditev potoka za poplavno varnost, ker naši predpisi pač zahtevajo za objekte, kot je vrtec, 500-letno varovanje na 500-letne vode. In to je kar velika težava. Potem pa še seveda priključek direktno na državno cesto, ki zopet za sabo potegne svoje, bi rekel, zahteve in svoje nekako dodatne predpise. A zdaj bodo z gradnjo vendarle lahko začeli. Z izvajalcema, podjetjema Oder in Peor, ki sta bila izbrana na javnem razpisu, je župan Branko Petre v obstoječi enoti vrtca Mavrica na Frankolovem takole podpisal pogodbi. Tisto za gradnjo vrtca v višini 2 milijona evrov in drugo za ureditev okolice. Vrednost slednje je 400 tisoč evrov. Projekt bomo financirali z našimi sredstvi iz proračuna v nekem delu, ker smo zdaj 4 leta sistematično tudi nekaj varčevali za ta namen. Potem imamo v konstrukciji namen vzeti 1 milijon evrov kredita od Ekosklada, namenjenega prav za to vrstno gradnjo. In pa tudi imamo že odobrena sredstva nepovratna strani Ekosklada v višini 524 tisoč evrov, ki bodo pa, bi rekel, kot spodbuda za energetsko varčno gradnjo ali učinkovito gradnjo. Nov vrtec bodo gradili ob tamkajšnji osnovni šoli. Urejena bo nova skupna kuhinja ter nov sistem ogrevanja na lesno biomaso za oba objekta. V vrtcu, ki ga trenutno obiskuje 55 otrok, so se začetka naložbe zelo razveselili. Želja in potreba po novem vrtcu je stara že zelo, zelo veliko let. Tako da smo v resnici izjemno veseli, da je končno prišlo do realizacije. Pridobili bomo poleg novih prostorov tudi kuhinjo, prostore za gibanje, prostore za didaktična sredstva, za individualno delo z otroki, skratka vse tisto, kar sodobni standardi zahtevajo, zaenkrat pa tega še nismo imeli na tej enoti. Poleg tega se poveča tudi število otrok, tega smo veseli in jih bomo lahko sprejemali tudi med letom, tako da, ker bomo imeli tudi nekaj rezervnih prostorov, lepo bomo lahko sodelovali z šolo, s krajem, tako da se tega res zelo veselimo. Vsi Frankolovčani se veselimo tega novega vrtca, res je, dolga leta smo čakali na njega in sedaj, ko dobimo novi vrtec zraven šole in vse, kar zraven spada, bo Frankolo vsekakor veliko pridobilo. Šola in vrtec bosta zanimiva in jaz upam, da bo to tudi vplivalo na prihod še kakšnega iz drugih krajev in to je dejansko tudi obstoj kraja in bodočnost vsega dogajanja v našem kraju. V prihodnosti občino čaka še nabava opreme za kuhinjo in vrtec. Računajo, da bi ta lahko stala okoli 400 tisoč evrov. Ko pa se bo znova nabralo nekaj denarja, pa na Frankolovem čaka še gradnja športnega parka. Vrtec naj bi sicer zgradili v letu dni, na občini pa apelirajo na strpnost v času gradnje. V občini Rogaška Slatina so v okviru programa odprave nevarnih prometnih točk in posodobitve cestne infrastrukture namenu predali dve mini krožišči.
Naložbo je poleg občine finančno podprla tudi Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo, izvajalec del pa je bilo podjetje Voz Celje. Odprava nevarnih prometnih točk je glavno vodilo programa, v sklopu katerega so v občini Rogaška Slatina otvorili dve mini krožni križišči na regionalni cesti v Rajnkovcu in na Sotelski cesti. Mini povozna krožišča, ki smo jih zgradili v tem letu, sta plod dobrega sodelovanja med direkcijo in občino. Oba dva sta na stičišču državnih in lokalnih cest. In sicer sta premera 16 oziroma 18 metrov, v sklopu projekta smo normalno preuredili vso podzemno kanalizacijo, uredili prometne signale, nadzemne in podzemne, predvsem pa dali povečano pozornost pešcem in kolesarjem. Vrednost obeh dveh investicij znaša 280 000 evrov, približno tretjino denarja je zagotovila občina, dve tretjini pa direkcija. Tudi pri tem projektu smo veliko aktivnosti vložili v idejno zasnovo, v izdelavo projektne dokumentacije in pridobivanje zemljišč, kar je v celoti realizirala občina in to je bila podlaga za podpis sporazuma in tudi samo izvedbo v letošnjem letu. Za projekte zaslužni občina Rogaška Slatina in Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo dobro sodelujeta. Dobro sodelujemo z občinami, 212 jih je v Sloveniji, 6000 km državnih cest imamo in bom rekla, četrtina cest državnih je skozi naselja, tako da je nujno seveda sodelovanje pri projektih z občinami. Z občino Rogaška je res odlično sodelovanje, dolgoletno sodelovanje vseh projektov, se lotimo seveda od ideje pa do izvedbe. Tako je bil tudi ta za menoj in pa tudi na mejnemu prehodu Rajnkovec. Občina je seveda pripravila projekte, seveda tudi odkupila vsa zemljišča, sledil je razpis in evo, končno je prišlo tudi do izvedbe obeh krožišč, ki so zelo pomembna za pretočnost in pa prometno varnost. Na obeh območjih, kjer sta narejeni ti dve krožišči, vsekakor pa tudi vnaprej planiramo nekatere druge projekte in se dogovarjamo z občino. Analiza 11 križišč je pokazala, preureditev katerih bi zagotovila večjo prometno pretočnost in varnost za udeležence v prometu. Rekonstruirana so bila že 4 križišča, občina pa se je v preteklih letih lotila tudi številnih drugih projektov. Na osnovi 15-letnih aktivnosti imamo stanje prometne infrastrukture v občini na zavidljivem nivoju. Imamo 7 velikih krožišč, imamo 5 parkirnih hiš, 32 km kolesarskih stez, pa konc konca tudi prometno študijo, ki je pokazala, da za prihodnih 20 let ne potrebujemo nekih večjih projektov, saj imamo tudi povezavo med zonanjo vozo in centrom mesta na 4 odsekih na zavidljivem nivoju urejeno. Občinski projekti prebivalcem in obiskovalcem Rogaške Slatine tako zagotavljajo, da se jim na cestah ni treba bati. V podjetniškem centru Standard Velenje so pripravili predstavitev nove fotomonografije Velenja, katere izdajatelj in založnik je ustanova Velenjska knjižna fundacija. Monografija z naslovom Bogatstvo pogledov ponuja izbor 168 fotografij Velenja in njegove bližnje okolice. Mestna občina Velenje svoj občinski praznik praznuje 20. septembra, na dan, ko je bilo leta 1959 slavnostno odprto takratno novo mestno središče Velenja. Tako kot vsako leto v prazniku, tudi letos ob 60-letnici poteka vrsta prireditev. Med njimi so v torek v avli podjetniškega centra Standard pripravili slavnostno predstavitev nove fotomonografije Velenja. Reprezentančna monografija pod naslovom Bogatstvo pogledov bralcev ponuja na ogled kar 168 najnovejših fotografij Velenja in njegove bližnje okolice, kot jih je skozi objektiv svojega fotoaparata videl njihov avtor Stane Jeršič in ki prinašajo nekaj svežih pogledov na Velenje. Monografija pa je seveda opremljena tudi s tekstualnim delom, katerega avtorica je Mojca Ževar, ki ga je strnila v 6 opisov pod skupnim naslovom 6 pogledov na mesto mlado 60 leti. Prvi opis je sklenjen pod naslovom Šmarske, drugi iz Štenbrica, tretji iz Kožlja, četrti iz Grajskega hriba, peti iz Raka in 6. sklop pod naslovom Iz srca.
Predstavitve monografije je ob nastopu priznane velenjske glasbenice Sanje Mlinar-Marin spremljal poln avditorij občinstva, monografijo pa sta v uvodnem pogovoru predstavila oba avtorja, Stane Jeršič in Mojca Ževart, ki sta svoje prve vtise ob tem delila tudi pred našo kamero. Knjiga je v bistvu zelo celovito delo. Fotografija je trenutek, knjiga pa je kot film, kot glasba. To je skupek, celovita zasnova in zgodba in vesel sem, da je uspela tako, kot je uspela. Moram reči, knjiga se mi zdi lepa, kar je seveda pomembno. Želeli smo si takega izdelka, ki bo dostojno predstavljal naše mesto, ki bo že na pogled povedal nekaj o njem in mislim, da to tej knjigi uspeva, da izžareva nek značaj našega Velenja. Tudi naslov, mislim, da je upravičeno tak, kot je, bogatstvo pogledov, saj knjiga prinaša res veliko zanimivih pogledov skozi objektiv priznanega fotografa. Prinaša 6 osebnih pogledov na mesto, ki podajo tudi nekaj dokumentarnih podatkov in tudi dragocen pogled na Velenje izpod peresa našega župana. Slavnostno besedo na predstavitvi pa je novo monografijo Velenja v svet pospremil tudi podžupan mestne občine Velenje Peter Dermol, ki je svoje zadovoljstvo ob tem izrazil tudi pred našo kamero. Ja, mi smo seveda počaščeni, da smo dobili to fotomonografijo po 17 letih ob občinskem prazniku, ob 60. obletnici našega mesta. Fotomonografija, seveda, ki skozi svoj, na svoj način preko fotografij seveda kaže, kakšno je naše mesto in kjer se lahko vsak, ki prebere to knjigo in pregleda slikovno gradivo, seveda si sam ustvari mnenje o tem, kako lepo je pravzaprav naše mesto. Tako da s svojimi pogledi, s svojimi čustvi, ko spremljaš in prebiraš to knjigo, potem ugotoviš, da se te knjiga dotakne in da je v Velenju mnogo, mnogo lepega, da se tisti, ki tukaj živimo, seveda tega zavedamo, mogoče včasih celo premalo in da je potrebno to tudi preko tovrstnih aktivnosti, tovrstnih projektov seveda spodbujati in prikazovati naše mesto takšno, kot dejansko je. Novo fotomonografijo Velenja, ki poleg slovenskega besedila vsebuje še angleški prevod ter povzetke v 60 jezikih, je izdala in založila ustanova Velenjska knjižna fundacija z uredniškim odborom Drago Marinšek kot predsednik in člani Darja Plaznik, Saša Sevčnikar, Ivo Stropnik in Mojca Ževart. Monografijo je oblikoval Marko Marinšek, natisnili pa so jo v reprezentančnem formatu in obliki v 1500 izvodih in 200 izvodih v Brajlovi pisavi. Monografije ne bo možno kupiti v prosti prodaji, saj bo le na mestni občini za potrebe daril, so jo pa bili deležni vsi prisotni na torkovi predstavitvi. Več o dogodku pa v eni od naših oddaj Minute za kulturo na televiziji Celje. Rokometaši Celje pivovarne Laško v državnem prvenstvu ostajajo neporaženi. Sinoči so v tretjem krogu na gostovanju Škofji Loki zmagali z 32-21. Za Celjane je bila to generalka pred drugim krogom Lige prvakov, ko bodo v soboto gostovali pri španski Barceloni. Rokometaši Celja pivovarne Laško so v Škofji Loki odigrali dobro tekmo in potrdili, da so dobro pripravljeni. Lahko pohvalim našo ekipo, da je vzela to tekmo zelo resno. Čeprav smo imeli v startu tekme nekaj manjših težav, ampak tekom tekme smo lomili njihov odpor in na koncu zasluženo zmagali. Pivovari so v vitrino že pospravili super pokalno lovoriko, v državnem prvenstvu so zaenkrat suvereni. To je dober obet. Ja, res je, zaenkrat smo lahko zadovoljni, poleg rezultatov tudi prikazujemo dobro igro. Mislim, da je naša obramba trenutno na zelo visokem nivoju, seveda pa bomo vse to skušali prenesti tudi v Ligo prvakov. Če tudi so v uvodnem krogu Lige prvakov proti Flensburgu izgubili, pa so pred domačimi gledalci pokazali, da se lahko z vsako ekipo kosajo. Res je, da smo prikazali dobro predstavo. Nažalost, ostali brez točk, ampak mislim, da nas lahko
ta predstava in takšen način igre ohrabri za naslednje tekme in da lahko z optimizmom pričakujemo morda tudi kakšne točke proti velikanom, kot so Flensburg in ostali klubi. Celjski rokometaši bi si takšnega števila gledalcev, kot je bilo na prvi domači tekmi Lige prvakov, želeli tudi v prihodnje. Podpora je zelo pomembna. Ja, kar lepo število se je zbralo na te tekmi, predvsem pa sem vesel in zadovoljen s tem, kolikor sem slišal od ljudi, da ne glede na to, da nismo zmagali oziroma dobili točk, da so zadovoljni z našo predstavo, da so prepoznali naše delo, našo borbo in da nas, da lahko pričakujemo naslednjih tekmah še boljši obisk. Zdaj pa sledi tekma drugega kroga Lige prvakov in gostovanje v Barceloni. Barcelona je na domačih tleh izjemno zahteven nasprotnik. Ja, glede na to, da je Barcelona izgubila prvo tekmo v Segedu, bodo verjetno skušali se znesti nad nami. Mi nekih velikih pričakovanj nimamo, da bi si delali neke otvare, da bomo tam dobili točko ali dve. Ampak bomo igrali sproščeno, če se pa tekom tekme ponudi kakršnakoli priložnost, bomo pa to z veseljem zagrabili. Pivovari bodo proti Barceloni odpotovali jutri zjutraj. Jutri bo pretežno jasno, veter bo nekoliko oslabel. Jutranje temperature bodo v Alpskih dolinah in ponekod na Notranjskem okoli 1, drugje od 3 do 7, v krajih z burjo do 10. Najvišje dnevne od 14 do 18, na Primorskem okoli 22 stopinj. V soboto bo jasno in sveže, veter bo še naprej slabel. V nedeljo bo zjutraj po nižinah nekaj megle, čez dan pa bo večinoma sončno. Zapihal bo jugozahodnik, nekoliko topleje bo. Takole, zaključujemo dogodke dneva na televiziji Celje. Jutri je še en delovni dan, potem pa nas čaka vikend, ko bomo napolnili baterije. Hvala lepa še enkrat za vašo pozornost. Do prihodnič pa. Lep pozdrav in srečno.